zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa, pometa. In pravi, da lep dan se nam obeta, obeta. Naj sonce bo nevita, naj dežuje, naj sneži, lepo je vedno med prijatelji. Po čarobnim dežnikom sem nam je lepo, pojemo, plišemo in se zabavamo. Po čarobnim dežnikom čarovni kako diši ta moja brisača. Ravno pravšnja bo za na plažo. Tjaša! A si že? Ja, Miha, Miha, evo. Evo, Miha, evo. Prihajam. Veš kaj, še tole torbo sem mogla poiskati. Mm-hmm. Zdaj pa mislim, da imam vse, moje natikačke. Či? Ja, ja. Da bom mal nogice dala na sončka. Čakaj. Moje kopalkice, to, da sva lahko kopala. Očala? Sončna očala. Mm-hmm. Da mi ne bo sonček nagajal. Še ena imam, Miha, zate. Veš, hvala. Ja? Pa moja oblekca. Še moja brisača. Ja, seveda, seveda, Miha. Kopalke imaš pa že na sebi, kaj ne? Ja, imam spodaj. Si že oblekel, dobro, pa še moja brisača. Veš kaj, bom mogla še palit poiskati? Klobuček, da mi ne bo, da ne bom, kakšne sončarice. A veš, da me ne bo sonček preveč ožgal. Aha, pa tale kremica, vidiš? Ja, je to se morava namazati. Tako, mislim, da mava zdaj vse. Imava. Ampak veš kaj, bom jaz vse eno še enkrat preverila, se pravi, imam brisača, pa za tebe brisača. Tjaša, hej, kaj imaš tole? Potovalka. Ja, potovalka. Torba, kaj, tu imaš neki notri stvari svoje. Ja, seveda, spakirala sem si. Ful dobro, spakirala si si in se izseliš, a ne? Ja, ja, kar misli si. Miha, Tjaša se končno izseli. Ne, ne. In to pomeni, to pomeni, da bo Charlie dobil svojo novo veliko sobo, z ono ful veliko postlo. In malo te bova pogrešala, ker greš. Charlie, umeri se. Poslušaj, da ti Tjaša pove. Ne, prehitro si se veselil, ne bom se izselila. Če imaš tudi, če bi se, veš kaj bi tukaj notri bilo? V naši hiši? Kaj? Svinjak. Ker kdo bi pa potem za tavo pospravil? Pa pomil okna? Pa, ja, Miha zelo rad kuha, ne more on vse sam narediti. Mi dva z Miho greva. Kaj misliš? Ja, ti se tudi seliš. Poglej, kaj imava. Brisača. Brisače, na morje greva. Na morje. Wow. Kako sem to čakala celo leto. Kako gre ta vidva na morje? Men pa noben ni povedal, da gremo na morje. Mislim, to zdaj vidva mene malo hecata, ne? Ker ne moreš iti na morje, ker zuni še mrzlo. Zuni je trenutno pomlad in pomladi ne moreš iti na morje, ker je voda ledeno mrzla in se vta prehladila in... Čarli. Vidva mene malo hecata, ker mi ni noben povedal, da se moram jaz tudi pripraviti, zakaj mi iti na izlet. In Čarli je zopet vse pomešal. Ja. Zunaj je pravo poletje, ker veš, da za pomladjo pride poletje. Čaki. A to k meni hecaš? A ni? Pomlad, jesen, zima, polje pa poletje. Ne, pomlad se je zaključila in prišlo je krasno, toplo, vroče poletje in čas, da odidemo na morje. To so komarji že zuni. Mislim, kaj delajo tele vržički mali spomladi zuni, ki jih nikoli ni bilo. Vidva, ne morete iti na morje. Lahko. Ne morete. Lahko greš pa z nama. Jaz pa že se spakiram. Ja, pa jaz že nisem spakiran. Čari, lahko greš z nama. Ja? Ja. Ja, ampak Miha, ne kar tako. Ne. Boš moral prej kaj narediti za to, da boš lahko odšel z nama na morje. Kaj pa? Kaj, Miha, ha? Bi mu dala eno nalogo. Pospraviti sobo. Ja, ker je, kot bi bomba treščila v sobo.
Veš kaj, pa tisto okno na hodniku še vedno ni pomito. Ok. Bom pospravil sobo, pa okno bom tudi zglancu čist, da bo lepo svetlo se in potem grem lahko z vama na morje. Lahko. Ja, ampak čaki še prej, bi pa jaz rad nekaj izvedel, pomlad, zima, jesen. Nič ne piše o poletju. A mi lahko pred tem, se imamo še malo časa, a ne? Seveda. Poveš še kaj več o poletju. Seveda ti lahko. Da se bom naučil, preden pridem do morja. Tako. Ja, Miha, tudi jaz bi se še kaj naučila. Zmenjeno. In tudi otroci bi sigurno radi izvedeli še kaj več o poletju. Tako, jaz sem pripravljen, da si zapišem. Poletje. Poletje. Poletje je eden od štirih letnih časov, ki traja od 21. junija do 23. septembra. 21. junij, 23. september, ok. A? Torej, poletni čas sestavlja del junija, julij, avgust in del septembra. Junij, julij, avgust in majčken septembra. Tako. Okay. Poleti je dan daljši, noči pa so krajše. Poletje je tudi čas dolgih sončnih dni. Zato dolga oblačila zamenjamo s kratkimi, kot so kratke hlače, kratke majce, oblekice, krila, oziroma kiklice, pa srajčke in tako dalje. Poleti pa med drugim lahko tudi sezujemo nogavice in hodimo bosi. Nek. Ni to super. Ne, yeah. Pa noge in zmrdijo tele naši tjaži, ki da nogovice noli. Ne, pa ne, moje noge so umite, pa tudi čiste nogavice si vsak dan probujem. Ja. Ej, a nekaj sem se spomnil. Kaj? A veš kaj, Miha, polet je zdaj mi končno jasen, a ne? To je tist letni čas, ko smo vsi ful, najbolj ful veseli, ko imamo počitance, pa ni treba v šolo, pa domačih nalog, pa... Ja. Res je, Charlie, res je. Poletje imajo radi predvsem otroci. Zaradi poletnih počitnic, iger in druženj s prijatelji in veliko prostega časa. Superca, to je najboljše. Ja, med poletnimi počitnicami se družine ponavadi odpravijo na morje. Nekateri v hribe, pa na potovanja z avtomobilom ali z avtobusom, z vlakom ali z letalom, vse. Nekateri otroci pa poleti počitnice preživijo tudi na počitnicah pri starih starših. Ja, in tudi jaz, ko sem bila manjša, sem bila velikokrat pri starih starših na počitnicah. Veš, kam grem pa zdaj najraje? Kam? Čaki, a tam ko jaz, ne? Ja. A veš, kaj je meni najboljš? Mislim, tam ko tebi. A ti veš? Ja ti bom povedal, no, v hiši zabave Postotnik, v počitniškem varstvu. Ja, tam sva midva in se vedno igrava z otroki, je tako super, lušno, letos ko me čaka. Letos bova tudi midva tam, ja, lahko tudi vi pridete, pa se bomo kaj igrali, ja. A už ti tudi tam? Seveda. Super, bomo vsi trije. No, Miha, ne? Mislim, kaj še veš ti v poletju? Veste, poleti pa na kmetijah kosijo travo in tako pripravljajo seno za zimo.
Nekateri poleti tudi že sekajo drva in pobirajo ter skladiščijo pridelke, ki so jih pridelali čez poletje. Spomladi namreč posejemo in posadimo zelenjavo in zelišča, kot tudi obrežemo in privežemo sadno drevje. No, v poletnih mesecih pa na to vsi ti sadeži dozorijo. Najdete jih lahko skoraj povsod v naravi in zahvaljujoč njihovem osvežujočem okusu so zelo dobrodošli v poletni vročini. Ja, samo res, a veš, spomladi sadimo, poleti pa žanjemo. Sadna kupa, joj, kako bi jo zdaj jedel tisto sladoledo. A veš, kaj dam noter? Jabolke, pa hruške, pa borovnice, maline, pa jagode, pa rubide. Ja, Charlie, od začetka junija boste lahko uživali v okusu češenj. Jagod, breskev, marelic, ribeza, malin in mnogih drugih dobrot. V juniju lahko dodate borovnice, robide, pa tudi prva jabolka in hruške. Se pravi, to je mesec julij, a ne? Julij. Zadnji poletni mesec pa je bogat z rumenimi slivami, okroglimi slivami, brusnicami in grozdjem. Mjam. Toliko veliko dobrega. Ja, pa ne samo sadje. Koliko veliko zelenjave je poleti, Miha. Ja. To vse obrodi na vrtovih. Res je, Tjaša, res je. Veste, zelenjava je nedvomno pomemben del našega poletnega menija. Poleti pobiramo pridelke na vrtovih in njivah. Paprika, kumare, paradižnik, solata, por, česen, čebula, krompir, bučke, repa, korenje, zelena, pesa, redkev, špinača, brokoli, cvetača, koleraba, blitva, grah, fižol in še veliko zelenjave. Toliko je tega. To je pa kar zarepal, Miha. Ja, in še veliko zelenjave obrodi prav poleti. Meni se kar sedaj že cline sedijo in kruli mi malo v trebuhčku, ker zelenjava, ne, to je moja najljubša hrana poleg sadja. Iz vse te zelenjave in sadja pa lahko naredimo domače zaloge za hladnejše mesece, ko narava počiva. Pripravimo lahko marmelade, sokove, uloženo sadje in zelenjavo. Sadje in zelenjavo pa lahko tudi skladiščimo v kleti ali pa jih zamrznemo. Ja, in potem celo zimo uživamo. Ja, še to ti ponovadi pripravljaš, a ne? Ja. Ja, imam tak dobro marmelado, naredil za palačinke. Komaj čakam. A veš, ker zdaj je naša skrinja, ne, že skoraj prazna, ampak malo me skrbi in upam, da bo letos da ne bo tako sušno poletje in suša, ker potem tudi pridelki ne obrodijo tako, kot bi morali, ne? Ja, in da bomo imeli dosti zelenjave, sedaj sveže, ko je zelenjava, ko je na pretek in potem, da jo bom jaz spet lahko skladiščila za oklet in pa za v našo skrinjo. Res je, Tjaša, tako kot si rekla, rastline za svojo rast potrebujejo tudi vodo, toploto in zadostno količino svetlobe, da lahko uspevajo, zato v sušnem obdobju težje uspevajo ali se celo posušijo. V času suše jih moramo redno zalivati in gnojiti, vendar to storimo zgodaj zjutraj ali zvečer, ko sonce še ni tako močno. Se pravi zgodaj zjutraj? Ali pozno zvečer. Pozno zvečer, vmes pa ne, ker je lahko prevroče. Tako, ker je sonce takrat prevroče. Čeprav, veste, niso pa samo sadje in zelenjava tiste rastline, ki uspevajo poleti. Ali veste, katera roža je tista, ki uspeva poleti in spominja na sonce? Charlie, Tjaša, bi kdo vedel? Ja, vem. Jagoda. Ne, jagode tudi so zelo dobre, ja, in uspeva, ampak podobne so jagode, podobne soncu, Charlie? Ne. Včasih, ko je sonce zahaja, so takšne rjerdeče sonce. Ne,
Sončnice! Ja, sončnice! Ja. Čekaj, si moram napisati sončnice. Joj, kako so lepe. Bravo, Tjaša, bravo, Tjaša. Res je. Sončnice so rastline, ki obožujejo sonce. Imajo živo rumene cvetove, ki jih obračajo proti soncu. Poletje pa je tudi prav poseben letni čas, ko v naravi lahko opazimo veliko živali. To je čas, ko imajo na razpolago veliko hrane, so pa pogoji za rast rastlin in živali najboljši. Tudi sami lahko pomagamo živalim tako, da jim nastavimo vodo, ki jo večkrat zamenjamo za svežo. Saj so živali, tako kot ljudje, pogosteje žejne, sploh, če je zunaj vroče. Tako kot ljudje, pa tudi živali, iščejo in potrebujejo senco. Čeprav, a ne, Miha, jaz zdaj malo premišljujem, če je meni poletje všeč, ali če mi ni tukaj všeč. Mislim, ful je to, ki sem si kar zdravo napisal, ful plusov, ne, kar se imam rad, ampak ful nimam rad teh, ne, zlobnih komarjev. Njih pa ne maram in zaradi tega mi je poletje malo manj všeč, ker pol pridejo in me popikajo in pol to mene vse srbi. Oh, Charlie, ja. Charlie. Saj veš, kako se je lansko leto cel spraskal. Ja. Charlie, Charlie ti. Res je, poleti pa nas obiščejo tudi nadležni insekti, kot so komarji, muhe in klopi. Ja. Klopi so najpogosteje v gozdovih, a jih lahko najdemo tudi v travi. Lahko se prisesajo na živali in človeka. Zato jim pravimo zajedavci. Pomembno je, da se s pršili, zapestnicami in različnimi obliži zaščitimo pred klopi. To je pa res, ja. Ker le ti prinašajo bolezni. Tudi naše živali moramo zaščititi pred klopi. Zlasti pse in mačke. Lahko jim v kožo utremo tekočino proti klopom. Jim nadenemo vratnico proti klopom ali pa obiščemo veterinarja, ki nam lahko zanje predpiše tudi tablete proti klopom. Meni je poletje res tako zelo všeč, ampak nino, kar me malo moti, je, da je včasih pa res malce prevroče. Ja, kar vroče, zelo vroče je včasih, res. Ja. Veste, vreme je poleti večinoma sončno in ponavadi je čez dan vedno več kot 20 stopinj Celzija. Čeprav zadnja leta so poletne temperature zelo visoke in mnogokrat je dnevna temperatura višja kot 30 stopinj Celzija. Ja, kar vroče. Včasih pa se segreje tudi do 40 stopinj. 40 kar je pa zelo, zelo, zelo vroče. Wow. Žal pa se poleti lahko pojavijo tudi poletne nevihte in toča. Naj pa vam zaupam še to, da je 21. juni oziroma prvi poletni dan tudi najdaljši dan v letu. Saj dan traja kar 15 ur in 16 minut. Pravimo mu tudi poletni solstici. Prej poletni solstici. Poletni solstici. 21. juni. Na to pa se dnevi počasi začnejo krajšati. Joj, se pravi, jaz sem si mislim, da vse pravilno napisal, ampak a veste, kaj se mi pa zdaj zdi? Kaj? Da je čas za kakšno igro, ja. Da se tale Charlie, jaz, a ne, da se malo grejem. A se še zebe? Ne, no, ampak ker moram pol pospraviti, a veš, vse posodo v kuhinji, pa okno moram zglancati tamo, ja, kje že na hodniku nekje. Ja, tako. In pol moram spakirati, ker gremo na morje. Ja. No, pejmo se igrati. Nekaj poigrati, potem pa ti narediš in gremo. Super. Naša današnja igra pa se imenuje Kdo se boji črnega moža ali Kdo se boji medveda Mihata. Igra se igra takole. Jaz rečem, kdo se boji medveda Mihata in otroci odgovorijo nihče. In potem kaj pa, če pride, pa zbežimo. In oni res bežijo, moja naloga pa je, da jih čim več polovim.
in kogar ulovim, ostane z mano in lovi ostale, ki so še ostali v igri. In zadnji, ki ostane neulovljen, ta je zmagovalec. Gremo se igrat. A smo pripravljeni? Ja! Gremo. Kdo se boji medveda Mihata? Nihče! Ja, kaj pa, če pride? Pa zdržimo! Tjaša, Tjaša! Evo, greva! Ste pripravljeni? Ja! Kdo se boji medveda Mihata? Nihče! Kaj pa, če pride? Zdržimo! Je, zbežali smo! Kdo se boji medveda Mihata? Nihče! Kaj pa, če pride? Zbežimo! Mihata! Bravo! Petka! Zdaj malo, zba gremo. Ti na sredini, jaz bi po desni, ti pa po levi. Zmenjeno, pripravljeni? Kdo se boji medveda Mihata? Nihče! Kaj pa, če pride? Zbežimo! Samo rešitam! Zmagovalka, ujela me je. Bravo! Bi radi spoznali nekaj besed o poletju? Poletje. Summer. Kar ponovite. Summer. Si. Morje. Si. Beach. Plaža. Beach. Sun. Sonce. Sun. Beach towel. Towel je brisača. Beach towel. Brisača za na plažo. Beach towel. Bathing suit. So kopalke. Bathing suit. Sun glasses. Sončna očala. Sun glasses. Ponovite. Sun cream. Krema za sončenje. Sun cream. Ice cream. To pa nekaj sladkega. Ice cream. Sladoled. Dobrodošli v Speedyjevem kotičku. Speedy nam sporoča, da pridno piše pesmi in snima video spote za mlade talente. Če si želiš pesmi in spota tudi ti, Speedy zato z veseljem poskrbi. Spodaj na ekranu je izpisana številka in naslov Speedyja, na katerega se lahko obrnete. S pesmijo O, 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 na morju je lepo se vam predstavlja Zoja Hadnik. Nove ma kopalke, na nula pa kotalke.
Predstavil Lan Aleksander Aržen iz Kočevja. Lan zelo rad hodi v šolo, dela domače naloge, se vozi z motorjem in skirojem, se igra žogo, njegov najljubši hobi pa je igranje na harmoniko in igranje se uči že 3 leta. Danes nam bo zaigral. Zvezdica pa se nam bo danes predstavil 10-letni Matevž Kveder iz Zabukovca pri Žalcu. Matevž zelo rad teče za žogo, igra nogomet, 5 let pa že trenira karate in je zelo dober, ima že moder pas. 1,5 leta pa se uči igranje na harmoniko in danes nam bo zaigral. Thank you.
otroci, če pa tudi vi znate kaj posebnega, če znate sestavljati, če znate peti, plesati, igrati, se voziti s kolesom po zadnjem kolesu, karkoli če znate, pošlite nam na našo Facebook stran in na našo spletno stran ali na mail, ki bo spisan tule spodaj. Ste videli? Kako se lepo vrti? Bi radi izdelali tudi vi svojo vrtavko? Zelo je preprosto. Vse, kar potrebujete, je ena posodica, lonček, kozarec z malo širšim, skodelica, krogo, tukaj zgoraj, z malo širšim obsegom. Odvisno je, če bo malo manjši, nič hudega. Potem vrvico, lepilo, svinčnik, škarje, en košček kartona in pa en bel list. Pa seveda barvice, da bomo pobarvali ali voščenke, ali flomastre, vodenke, karkoli želite. Najprej bomo naredili obris in sicer obrnemo tole našo skodelico, jaz imam tako manjšo vazico. Jo fajn pritisnemo, držimo, da se ne premika in okrog svinčnikom narišemo krog. Enako storimo potem tudi tukaj na belem listu papirja. Belem pa potrebujemo dva. Lahko narišemo dva kroga, vsakega posebej strižemo ali pa enega in prepognemo, a ne? To smo se pa že učili, ampak dajmo danes tako. Sedaj bomo pa na te bele krogce narisali tazga polžka in sicer začnemo zunanje strani in lepo narišemo, zato da se bo vrtavka potem vrtela in bo zelo zanimiva. In še na drugega. Tako, sedaj pa nas čaka barvanje. Pobarvamo lahko, kot želite. Bo pa zelo lepo, če bo več barv, ker bo potem tudi, ko se bo vrtelo, bo izgledalo lepše. Pa gremo. Krogca smo pobarvali, sedaj moramo ta dva krogca prilepiti na naš karton. Enega na eno stran in drugega na drugo. Lahko vzamemo dobro ošiljeno barvico ali pa tole leseno palčko, ki jo ponavadi potrebujemo za pripravo ražnjičev za piknik. Potem pa pogledamo recimo približno sredino, ki imamo sredino, jo označimo nekako in potem od sredine dober centimeter in pol stran naredimo dve luknjici. Sedaj potisnemo skozi. Sedaj pa vzamemo vrvico. Mislim, da tam recimo, da približno tam 80 cm dolgo. Tako nekako, da se bo lepo vrtelo. Sedaj imam na pol, na polovici, vidite, je pa meter. Lahko je tudi meter odstrižete, pa boste potem videli, koliko je boste potrebovali. Odvisno seveda tudi od dolžine vaših rok. Vrvico spravimo skozi luknjice. Če ne gre, si pomagamo tudi s palčko in potisnemo skozi.
vam pokazala, kako si pomagamo s palčko, če ne gre. Naštimate na luknico in samo čez porinete. Tako. Evo. Tale bo morda malce predolga, jaz jo bom tukaj nekje v sredini navozov zavezala. Pri tem vam lahko pomagajo starši. Strižete. Zdaj pa preizkusimo, če deluje. Ali deluje. Najprej zavrtimo takole k sebi ali pa od sebe. Tako in potem spustimo in nategnemo in poglejte. Vrtavka se vrti. Evo jo. Zelo luštna igrača, ne? Ki ste si jo naredili sami. Zelo bom vesela, če boste izdelali in nam poslali vaš izdelek na naš Facebook profil, Instagram ali pa tukaj spodaj je napisan naš e-mail naslov. Zelo bomo veseli posnetka ali pa vaše fotografije. Veselo k ustvarjanju. Pri današnji čarovniji pa je z mano tudi Tjaša. Pomočnica Tjaša. Pomočnica Tjaša, ki mi bo pomagala se igrati eno igrico. Ampak ta igrica je tašna čarobna. No, dajva. In igrava, tam je spet v kuhinji je kup posode in čaka name, a ne? Ja. Seveda tale Charlie nikoli ne pomiva za sabo in potem se nabere kup posode, ampak greva se igrati igro. Če jaz zmagam, ti pomivaš posodo, če ti zmagaš, jaz pomivam posodo. Se to se vedno igrava, ja. No, pa glej, to je čisto preprosta igra. Imava dve stekleničke, a ne? To so oblečeni steklenički. Tako, jaz sem jih oblekel, da jih ne bo zeblo v nogovičko. In imava tudi dašno špagico, a ne? Ja. No, in zdaj pa dejva tole špago kar noter lepo v stekleničko, Tjaša. V stekleničko? Tako. Kar celo? Ne, da malo ven gleda. Aha. Ok, zdaj pa prim stekleničko, Tjaša. Ja. In stekleničko obrni, da bo tale gledala dol. Tako, 3, 4, zdaj. A ja. Ja, dej poskušaj enkrat, no. Se pravi, zameva ven špago. Charlie. In mora špaga noter ostati. Dej tkole nared, lej. Drž, obrn na 3, 4, zdaj. Kdo je zmagal, otroci? Ja. Kdo je zmagal? Čakaj, bom dal še eno možnost, prav. Zato, ker jaz sem pripričan, da ona najbrž misli, da sem jaz golefal. Kaj pa, če bi jaz svojo stekleničko vzela? Ja, lahko, seveda, ni problema. Izvoli, ti odstopim svojo, pa še svojo špago ti odstopim, naprim. Spet me heca. Izvoli. No, daj vas pa zamenjala stekleničko. Tako, dava noter, 3, 4, zdaj. Tjaša, ti ne gre. Ne. Ampak jaz mislim, da bi tudi otroci radi tole znali začarati. A vam pokažem, kje je skrivnost. No, poglejte, čisto na izi. Potrebujemo špago. A ne? Špagico. Vrvico. Oziroma vrvico, ja. Pravilno slovensko in stekleničko. In pa še nekaj drugega. Potrebujemo pa tudi naš pripomoček, ki je takšna mala alufolija. Oziroma tista folija, a veš, ko poješ čokolado, a ne? In potem ti ostane takšna folija in ne veš, kaj bi z njo in jo lahko porabiš pri tem triku. Se pravi, potrebuješ stekleničko in steklenička mora biti, mislim, jaz imam raje steklo kot plastiko, ampak lahko je tudi plastična. Ampak če bo plastična, dejte tudi plastično v kakšno nogavičko, ne? Ker drugače se vidi, da imate, če je prozorna, da imate notri takšno kuglico. Pa še nekaj, zelo pomembno. Če je steklenička večja, tukaj, če je premer večji, morate narediti večjo kroglico, ne? Ampak mora pa iti kroglica lepo noter in tudi priti lepo ven. Bomo naredili sedaj trik vam bom pokazal brez nogavičke. Se pravi, damo notri kroglico, damo potem tole vrvico noter in ko obrnemo stekleničko, pade tale naša okrogla žogica, ki smo jo naredili iz alufolije, sem, a ne? In potem... In zaustavi vrvico. Tako, zaustavi vrvico in vrvica ne more ven. Kot nek čepek. Točno tako, Tjaša. In če se to igramo s kakšnim prijateljem, babico, dedkom, atijo, mamico in tako naprej, a ne, ga lahko vedno zmagamo, kajti oni tega ne vejo, ker veste, to sedaj samo vi in poskusite se igrati z njimi in prepričan sem, da bodo tako debelo gledali,
kot je Tjaša mene prej. No, zdaj, to mi je pa res všeč. Veš? Tako, zdaj pa ko tole. A lahko jaz probam zdaj? Lahko tudi ti probaš, pa se lahko igra z Mihom, ker on pa še tega ne ve. Ja, da vidim, če mi no, tudi meni rata. Tako. Bravo! Oh, wow. Pa še nekaj, ne? Ko boste obrnili, obrnite zelo počasi, ker drugače je tudi zvok. Ja, se slišalo pri meni malo. In se sliši. Ali pa naštimite kako glasbo, ful na glas, ker se boste igrali to čarovnijo. Tako, naslednjič pa spet kaj novega. Petka! Tjaša, ampak jaz noč ne vidim. Kje si? A se greva slepe miši? Ne, to se bova šla, ko bodo otroci tukaj. Miha nama je zavezal oči otroci in je rekel, dajta vidva narisat mene z zavezanimi očmi v eni minuti. A misliš, da bova lahko? Ker jaz čist noč ne vidim, samo ne. Temo. Sam, jaz to ne, če je Miha tukaj, a je? Miha, kje si? Miha? Lega, lega, lumpa. Se nama je skril. Nič ga ne vidim. Hej, mogoče je pa še v piškote pečt. Ja, upam, da kaj dobrega speče za moj trebušček. Se pravi, imava spet nalogo, Charlie. Aha, tukaj je list. Ja, list, pa svinčnik je meni dal v roke, ti imaš tudi. Pisalo? Aha, imam nekaj, ja, tukaj piše. Svinčnik ali barvica, kaj pa je svin? Ne vem, nekaj. Prav, list imava in zdaj moramo narisati Miho v eni minuti z zvezanimi očmi. V to bo pa težko, ampak otroci, mislite, da nama bo spelo? Oh, najbrž nama bo, no. Ne, dejte malo navijati. Zdaj boš pa ti, da znak 3-4, zdaj začneva. Aha, a samo glavo ali tudi telo? Vse, ne, ne? Vse, ja. Glavo, telo, ušesa, rep, noge, pa tako, še malo trebuha roke, zraven. Ja. Pa roke, seveda. A ja, nič. 3, 4, pripravljeni. Ja, pozor, zdaj. Zdaj, no. V to bo pa težka, se pravi. Pa ne se smejati, otroci, ja, prav? Tri, oči. A ja, kje pa sem oči pozabila? Ušesa. Smrček, brke, ama, brke, ma. Ušesa. A sem naredila že trebuh, sem zdaj pa še roke. Ajde, to je recimo nos. Noge. A usta sem že naredil. Usta. Pa Miha ima hlače take. A ima vrat. Na ramencem. Pa pol ima. Zdaj sem se nekaj spomnil. Evo telo, pa noge. Ha. Jaz pa spoveč ne vem, kaj naj še rišem. Ena roka gor. Še rokave, pa roka srajčka. Pa trebuh. Pa tale njegova karirasta srajčka. Jaz se mi zdi, da sem končal. A si že? Ja. Sem imel še čas, veš? Ja, pa jaz sem končal. Ja, jaz sem pošel ja, v šestu. Ja, kamo naj še naredim? Kaj rad Miha počne? Dajmo piškot naredi. Spi. Kaj še rad počne? Uči nas. Kaj še rad počne? Čakaj. Top. Enciklopedijo sem isto še narisal, tam pa je časa zmanjkalo. Zdaj pa dejva dol, da vidiva, kaj sem napisala. Lej, kako si dobro narisala. Ampak lej, to je pa čisti medved, Miha. Ampak lej, no, lej, kaj da bi na boben igral si narisal. Ja, sem res, ja, pa to sem mislil trebuh narediti. Ušesama pa kot muca ali pa kot jesika. Ja, ušesama malo veter jih je razpihal. Poglej. Poglej mojega. Ti si pa ful lepo narisala, Tjaša. Lik ima hlače, ja, sem videl, ja. Ampak sej, a veš, če ga pogledaš, a veš, iz zadnje strani, a ne, je tako malo bolj okrogu, pa ima tako od spredi ima hlače, a ne, ki jih nima v zadi, pa repek lepo. Ej, jaz mislim, da si ti ful lepo naredila. Poglej ti tudi, poglej, kako je lep. Jaz sem bo tako narisal, kot kar Charlie riša, a veš, sej drugače. To morava pa zdaj pokazati. Ja, bova bo pokazala. Pa dejte še vi otroci poskusati narisati Mihata zaprtimi oziroma zavezanimi očmi. A ja. Se res, čaki, ja. Čaki, kako je lep, lej, zdaj takoj boljše vidim. Ja. Miha se bo tako smejal, da bo kar valjal se po tleh od smeha, ki bo tole videl, pa še vaše. Ja, tako da nam jih pošlite kam že, Čarli? Ja, tukaj od spodaj na elektronski naslov, ja. A ne, ali pa na naš Facebook profil. Ali pa na Instagram. Profil, tako, 60 tako. Sekund imate časa, zavežte si oči, vzajemte en list. Pa barvico, brez rederke, a ne, ali pa svinčnik. In potem rečte mamici pa atijo, ne, vaš topajo 60 sekund in narište medveda Mihata in se poslikite, že vmeske rišite ali pa z izdelkom, a ne, z risbico in nam jo pošljite, ker bomo vsi ful veseli, še najbolj pa Miha. In potem nalepimo na našo steno in bomo imeli za spomin. Volk in 7 kozličkov.
Nekoč je živela koza, ki je imela 7 živahnih kozličkov. Imela jih je rada, kot imajo mame rade svoje otroke. Nekega dne se je odpravljala v gost po krmo, zato je sklicala vseh 7 in rekla: "Dragi otročički, pozorno me poslušajte. Šla bom v gost, zato boste nekaj časa sami doma. Pazite se, volka. Če mu uspe priti v hišo, vas bo pojedel s kostmi in kožo vred. Ne pridi prav se pogosto zamaskira, zato morate biti še posebej previdni. Če drugega ne, ga bo izdal raskav glas in črne šape." "Previdni bomo, mama," so rekli kozlički. "Lahko si brez skrbi." Mama koza je v slovo za nežno zameketala in se pomirjena odpravila v gost. Nedolgo zatem je potrkalo na vratih. Hripav glas je rekel: "Odprite vrata, dragi otročički, vaša mamica se je vrnila in za vsakega ima nekaj lepega." Toda kozlički so takoj vedeli, da hripav glas ni od njihove mame. Bil je volk. "Ne bomo odprli, ti že nisi naša mamica. Ona ima nežen in mehak glas, tvoj pa je globok in hripav. Vemo, da si ti volk." Volk je odšel in začel tuhtati, kako bi si zmehčal glas. Potem se mu je posvetilo: "Kreda." Tako jo je mahnil k trgovcu, kupil kos krede in jo pojedel. Še sam ni mogel verjeti, kako nežen in mehak je postal njegov glas. Potem se je vrnil in potrkal. "Odprite vrata, dragi otročički, vaša mamica se je vrnila in za vsakega ima nekaj lepega." Toda kozlički so videli njegovo črno šapo, ki jo je položil na okensko polico, zato so zaklicali: "Ne bomo odprli, naša mamica že nima črne šape. Vemo, ti si volk." Spet mu ni uspelo, toda ni se predal. Skočil je do peka in rekel: "Dobri pek, poškodoval sem si taco. Ker testo blaži bolečine, te prosim, da mi z njim obložiš šapo." Ko moj pek s testom obložil šapo, se odpravil do mlinarja. "Mlinar, posuj mi šapo z malo moke." Mlinar si je mislil, da premeteni volk gotovo hoče koga ukaniti, zato je odklonil. Toda volk je zagrozil: "Če tega ne storiš, te bom požaril." Mlinar se je zelo prestrašil, zato mu je pomokal šapo. "Kaj hočemo? Ljudje smo pač takšni." Kmalu potem se je malopridna že tretjič prikazal pred vrata in potrkal. "Odprite vrata, dragi otročički, vaša mamica se je vrnila z gozda in za vsakega ima nekaj lepega." Kozlički so zaklicali: "Najprej nam pokaži svojo nogo, da se prepričamo, ali si res naša mamica." Volk je položil šapo na okensko polico in ko so kozlički videli, da je bela, so odprli vrata, misleč, da je njihova mama. A ni bila mama, bil je volk. Na smrt so se prestrašili in se razbežali na vse konce, da bi se poskrili. Prvi je zlezel pod mizo, drugi pod posteljo, tretji je stekel v kuhinjo, četrti se je skril v pečico, peti v omaro, šesti v korito, sedmi, najmlajši, pa si našel skrivališče v stenski uri. Toda volk jih je našel in brez obotavljanja požrl. Enega za drugim je stlačil po žrelu, le najmlajšega, ki se je skril v stensko uro, ni našel. Do dobra sit je potem odšel, se ulegel na travniku pod drevo in zadrnjohal. Nedolgo zatem se je iz gozda vrnila mama koza. Lahko si predstavljate, kakšen grozen prizor jo je počakal. Vrata so bila na stežaj odprta, hiša razdejana, miza, stoli, klopce, vse prevrnjeno in polomljeno. Kuhinja razbita, spalnica razmetana, njenih ljubih kozličkov pa nikjer. Preiskala je vso hišo, vendar nikogar ni našla. Enega za drugim je začela klicati po imenu, a nihče se ni oglasil. Naposled
pa je poklicala za najmlajšim in oglasil se drobcen glasek. Tukaj se mamica, v stenski uri. Vzela ga iz ure in povedal je, kako jih je volk ukanil ter požrl vse razen njega. Lahko si predstavljate njeno žalost. Potrta je stopila na svež zrak, najmlajši kozliček pa je odskakljal za njo. Ko sta prišla do travnika, sta pod drevesom opazila spečega volka. Ta je smrčal tako glasno, da so se tresle veje. Mama koza se je volka previdno ogledovala, ko je opazila, da se v njegovem nabreklem trebuhu nekaj premika. O, Marička, ali je mogoče, da so moji otročički še vedno živi? Kozlička je takoj poslala po škarje, šivanko in sukanec. Potem je volku prerezala trebuh in glej, že pri prvem rezu je ven pokukala glavica kozlička. Ko je postala luknja dovolj velika, je vseh šest kozličkov drug za drugim skočilo iz trebuha. Vsi so bili živi in zdravi, saj jih je volk v svoji požrešnosti kar cele pogoltnil. Joj, kako je bila mamica vesela. Vse svoje ljube otročičke je tesno objela, potem pa jim naročila. Ljubi otroci, vsak naj gre in poišče en velik kamen, da bomo z njim napolnili okrutnežu trebuh, dokler še spi. Otroci so kmalu prinesli 7 debelih kamnov in z njim napolnili volkov trebuh. Mama koza ga je hitro zašila, medtem ko je volk trdno spal. Še ganil se ni. Ko pa se je naposled prebudil, se je počutil nekam čudno. Močno ga je zažejalo, zato se je namenil stopiti do studenca. Toda takoj, ko je vstal, se je kamenje v njegovem trebuhu premaknilo in zarožljalo. Teda je rekel, le kaj v trebuhu se obrača, tako rožlja in se prevrača. 6 kozličkov sem pojedel, pa se zdi, ko da bi kamne snedel. Ko je prišel do studenca in se nagnil k vodi, se je 7 kamnov v njegovem trebuhu premaknilo in ga potegnilo v globino. Bil je pretežak, da bi lahko splaval na površje, zato je utonil. Ko so kozlički videli, kaj se je zgodili, so začeli kričati. Volka ni več! Volka ni več! Skupaj z mamico so na to veselo skakljali in poplesavali okrog studenca. Zgodaj zjutraj, Čarli, prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam obeta.